Drage gledalke, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Naš današnji sogovornik je v domu svetega Jožefa v Celju, nekdanji ljubljanski nadškof, kardinal dr. Franc Rode, s katerim bomo spregovorili o njegovi zanimivi in obsežni knjigi, ki nosi naslov Vse je dar, s podnaslovom Spomini. Najprej pa se oglejmo prispevek o našem današnjem sogovorniku. Kardinal Franc Rode se je rodil leta 1934 v Ljubljani, doma pa je iz Rodice pri Domžalah. Šolo je obiskoval v bližnjih Jaršah in nato v Domžalah. Maja 1945 je z družino zapustil Slovenijo in odšel v Avstrijo. Šolanje je nadaljeval v begunskem taborišču v Judenburgu, nato na gimnaziji v Lincu in v špitalu ob Dravi. Kot mnogo drugih družin se je tudi njegova družina leta 1948 izselila v Argentino. Leta 1952 je v Buenos Airesu stopil bogoslovje misijonske družbe lazaristov in leta 1957 izrekel večne zaobljube. Študijsko pot je nadaljeval na papeški univerzi Gregorijana v Rimu in na Katoliškem inštitutu v Parizu, kjer je bil leta 1960 posvečen v duhovnika. Tri leta pozneje je tam tudi doktoriral iz teologije in se leta 1965 vrnil v Slovenijo, kjer je bilo njegovo prvo službeno mesto pri svetem Jožefu Celju. Leta 1967 je prišel v Ljubljano, kjer je postal ravnatelj bogoslovcev lazaristov in pozneje tudi predstojnik vizijator lazaristov. Hkrati je na teološki fakulteti v Ljubljani postal predavatelj. Objavljal je v tedniku Družina, bogoslovnem vestniku, reviji Znamenje, kjer je bil tudi prvi urednik in pri Mohorjevi družbi. Predaval je na teoloških tečajih, kjer se je v kritičnih nastopih loteval širših družbenih vprašanj, kar je imelo odziv tudi pri tedanji oblasti. Po 16 letih bivanja v domovini je odšel v Vatikan, kjer je leta 1981 prevzel službo v takratnem papeškem tajništvu za dialog z neverujočimi. Do imenovanja za ljubljanskega nadškofa pa je bil od ustanovitve marca 1993 tajnik papeškega sveta za kulturo. Papež Janez Pavel II. Je marca 1997 doktorja Rodeta imenoval za ljubljanskega nadškofa metropolita. Kmalu po prevzemu te službe je bil izvoljen tudi za predsednika Slovenske škofovske konference. V času opravljanja škofovske službe v Ljubljani je veliko pozornosti namenil urejanju odnosov med cerkvijo in državo. Po njegovem prizadevanju je bil 6. februarja 2004 razglašen sporazum med Republiko Slovenijo in Svetim sedežem o pravnih vprašanjih. Čas opravljanja škofovske službe v Ljubljani sta zaznamovala tudi sklic in potek prve vseslovenske sinode, plenarnega zbora v letih 1997 do 2000. Sklepni dokument plenarnega zbora Cerkve na Slovenskem je bil slovesno razglašen 18. maja 2002 na Brezjah. Nadškofa Rodeta je februarja 2004 papež Janez Pavel II. Imenoval za prefekta kongregacije za ustanove posvečenega življenja in družbe apostolskega življenja, ki velja za enega največjih in najzahtevnejših uradov rimske kurije. Poleg tega je postal tudi član kongregacije za škofe, za bogoslužje in disciplino zakramentov, za evangelizacijo narodov in za katoliško vzgojo ter papeškega sveta za kulturo in papeške komisije Excelsia Dei. V začetku leta 2006 je papež Benedikt XVI. Prefekta Rodeta imenoval za kardinala. Kardinal Rode je od januarja 2011 upokojeni prefekt kongregacije za ustanove posvečenega življenja in družbe apostolskega življenja. Je avtor številnih strokovnih člankov in knjig ter nosilec številnih visokih odlikovanj. Lani decembra ga je predsednik Republike Slovenije Borut Pahor odlikoval z zlatim redom za zasluge, za življenjsko delo in za zasluge za osamosvojitev Republike Slovenije in njeno uveljavitev v svetu ter za spodbujanje kulture medverskega dialoga. Hvala. Gospod Rode, gospod kardinal, vaša eminenca, začetek bi vam zastavil eno klasično vprašanje. Zakaj ste se odločili napisati spomine? Domnevam, da zato, ker ste imeli, ker imate res veliko zapovedati. Morda tudi zato, ker ste živeli res spominjanje vredno svetovljansko življenje, ker ste bili desetletja visok cerkven dostojanstvenik, ne samo na Slovenskem, ampak predvsem v Rimu, v Vatikanu. Odgovor mi pravzaprav polagate v usta.
z vašim vprašanjem. Seveda se strinjam popolnoma, da je bilo moje življenje zelo bogato, pa tudi zelo zanimivo in zelo zapleteno pravzaprav, ne? Če se spominjam, da sem pri 10 letih kot otrok z družino odšel iz Slovenije, da sem preživel nekaj let v taboriščih v Avstriji in potem 7 let v Argentini, daleč tamle dol v Južni Ameriki, potem 1 leto v Rimu, 8 let v Franciji, kjer sem bil zelo, zelo, bi rekel, poln načrtov in ko sem se poglobil in utopil pravzaprav v francoski kulturi in v bogatstvu francoskega duha. In potem, ko sem se odločil za Slovenijo, odločitev ni bila lahka, ker je bil pri nas v tistem času pač diktatorski enopartijski sistem, ki ni spostoval človekove svobode, predvsem pa ni bil naklonjen krščanstvu, sem se kljub temu odločil, da se vrnem v Slovenijo in pravzaprav je bil to klic zemlje. Vedel sem, da če hočem biti pristen človek, moram biti tudi pristen Slovenec. In zato sem se odločil, da grem delati v Slovenijo kot mladoduhovnik, kjer sem se v teh letih, ko sem bil v svojih 16-17 let kot profesor na teološki fakulteti, izredno bogata in lepa leta. Potem so me poklicali v Rim. Je pač naneslo, da sem obladal določeno število jezikov, da sem imel določena široka obzorja o nekih modernih vprašanjih, zlasti o modernem ateizmu. In sem bil zopet 16 let v Rimu, no in potoval po svetu, videl praktično vse celine in delal skupaj s kardinalom Puparjem in papežem Janezom Pavlom II. No in potem me je presenetilo imenovanje za ljubljanskega nadškofa. In sem si predstavljal, to je zadnja postaja mojega življenja. Bil sem 7 let ljubljanski nadškof, z veliko odgovornostjo, čutom odgovornosti in tudi z velikim veseljem sem sprejel to službo, ne iz kakšne nečimrnosti. Takrat sem bil že prestar, veste, da bi čutil to kot ne vem kakšno življenjsko promocijo, ampak kot neko poslanstvo, ki je verjetno v Božjem načrtu in sem to svoje poslanstvo kot ljubljanski nadškof sprejel. Bil sem 7 let z vsemi svojimi očmi, z vsem srcem, z vsemi svojimi talenti, pa tudi s svojimi, bi rekel, omejitvami. Sem bil tukaj kot ljubljanski nadškof vesel in srečen, da me je Bog poklical v to službo. No in potem me je presenetilo, da me je Janez Pavel II. Zopet poklical v Rim, kjer sem postal prefekt kongregacije za redovnike in leto kasneje me je naslednji papež, Benedikt XVI., imenoval za kardinala, kar je, če vzamemo številčno, pravzaprav drugi kardinal v slovenski zgodovini. Prvi je bil kardinal Misija, nadškof v Gorici, drugi sem jaz, no vmes je kardinal Ambrožič, ampak on je veljal kot kanadski kardinal in je bil kot tak tudi imenovan za Kanado, ne za Slovenijo. V uvodu ste zapisali, da ste se pokazali tak, kot ste, živim dejavnim spominom na mladostno prebojenje pod Južnim križem in za skošnjem francoske kulture
z avguštinskim odkritjem Boga kot lepote in pojmovanjem cerkve kot prostora svobode. Pri čemer ste imeli, kot ste zapisali, pred očmi pravilo, ki ga je kronistu postavil papež Leon XIII, citiram, naj namreč ne trdi nič lažnega, naj ne zamolči nič resničnega, naj se pri pisanju izogne sumu pristranskosti ali prikrivanja. Konec citata. Ob tem ste nekako v knjigi zapisali, da je to nedvomno zelo zahtevno pravilo. No, to je perfektno pravilo za norma za vsakega zgodovinarja in za vsakega, ki piše o sebi, recimo, ne? Da ne trdi nič lažnega, da ne prikriva nič pomembnega in da je totalno iskren. Seveda je pa in tudi v svojem breku, v svojih spominih omenjam, da so stvari, veste kaj, ki bodi si iz obzirnosti do drugih, ne kaže vse povedati, ne. In moram reči, da nekaterih stvari se mi je zdelo nepomembno ali nepotrebno, da bi določene stvari pripovedoval, ker bi verjetno žalil ali ranil kakšnega človeka v našem slovenskem okolju. Ne? In mislim, da je to pravilo krščanske ljubezni in tudi modrost, življenjska modrost. Ni pametno, da si svojimi besedami, svojimi izjavami nakopavamo nove nasprotnike. No, če greva konkretno k vaši življenjski zgodbi. A ne? Doma ste iz Rodice pri Domžalah, pisatelj Alojz Rebula je vašo rodbino označil kot klasično, trdno, krščansko rodbino. Kot ste zapisali v vaši knjigi, je bila vaša družina ustaljena na Gorenjskem že nekako od 16. stoletja, pri čemer ste se poglobili v te vaše korenine. Ne? No, mene je zelo zanimalo, kaj smo, odkot prihajamo in tuhtal sem pravzaprav, odkot ta primek Rode, recimo, ne, ki je navzoč v glavnem v Kamniški dolini, od Kamnika pa do Device Marije v Polju. Tam je nekaj družin s tem primkom. Sem pa odkril, recimo, na Dunaju v telefonskem imeniku imate 15 ali 25 priimkov Rode, družin, ki se pišejo tako. Odkrijem na Saškem v Nemčiji več rodetov. Odkrijem tudi, da so neki rodetje tudi na Norveškem in tako naprej. In si predstavljam, da je to verjetno tisti srednjeevropski prostor. A je to tipično slovensko ali ne? No, Mohorjeva družba je izdala en leksikon slovenskih priimkov in poudarja, da bi bil to pristno slovenski priimek in slovenska beseda. Pa jaz ne bi vedel, ker dejansko se naša zgodba, kolikor sem mogel odkriti, tamle začne v 16. stoletju, okrog 1530. Prvi, ki je zapisan v župniji, v mengeški župniji, je Sebastianus Rode, ki je bil krščen 8. januarja 1584, isto leto, kot je išla Trubarjeva ali protestantska Biblija v slovenščini. Od takrat imamo veliko kar določeno jasno zgodovinsko, bi rekel, genealogijo in od takrat smo Slovenci, vsi so se predniki, so se poročali med Slovenci in Slovenkami, tako da tu smo, kakšni so pa daljni izvori, ne vemo. No, na svet ste prišli septembra 1934, mislim, da kot sedmi otrok. Ne? V knjigi ste zapisali, da je vzgoja v družini, v kateri ste odraščali, stala na trdnih temeljih božjih zapovedi,
učenju cerkve in zdravih domačih načel, ki so se ohranjala iz roda v rod. In se ohranjala? In so se ohranjala iz roda v rod, ne? Ja, veste, to je, to, gledajte, to je nedvomno, je to, kar smo prijemali, velikanska, bi rekel, večina slovenskih družin v tistih časih, je bilo pač to, ne? To, tak, kot je bil, taka predstavitev krščanstva, ki pa seveda je v tistih časih odgovarjalo in ga je slovenski človek, si predstavljam, dokaj sproščeno in tudi z nekim notranjim zadovoljstvom živel. Ko pa smo, recimo, ko pa sem se jaz znašel nekaj let kasneje v tujem svetu, v popolnoma drugačnem svetu, recimo južnoameriškem svetu, z drugim jezikom, z drugo miselnostjo, se mi je, bi rekel, ta slovenski katolicizem, slovenska oblika vernosti nekako zdela preozka. In sem doživel neko krizo vere, če hočete, ki ni bila, bi rekel, v tem smislu, da sem odklanjal, zavrgu svojo vero, zavrgu Boga. Vendar moral sem, bi rekel, pregledati pravzaprav, kaj verujem in kako, bi rekel, bi prišel do boljše, bolj sprejemljive podobe Boga, v katerega verujem. In to moram reči, to je bil en notranji proces, ki je bil včasih boleč, pa vendarle, ki me je privedel, upam, do neke zrele in tudi vere, ki je nekaj zelo pozitivnega v mojem življenju. Nedvomno pa je vašo družino, tako kot številne slovenske družine v času, močno zaznamovala v bistvu druga svetovna vojna. Ne? Vaši spomini v bistvu na ta čas so v vaši knjigi izredno živi. Ne? V knjigi ste tako zapisali, da se je po 22. juniju 1941 to navidezno zatišje, ki se je začelo z nemško okupacijo aprila 1941, končalo. Ne? Če vas citiram, ta citat mi je zelo pritegnil. Seveda, jaz nisem vedel, da je tisti dan Hitler prelomil sporazum s Stalinom in napadel Sovjetsko zvezo. Na Rodici in Jaršah so nekatere levo usmerjene družine, ki so prihod Nemcev pozdravili z izobešanjem velikanskih nacističnih zastav, te zastave hitro poskrile. Začelo se je govoriti o nekih gošerih ali gmajnarih, ki da se borijo proti nemški okupaciji. Konec citata. A ne? Kot pišete v knjigi, ste že septembra istega leta na lastne oči doživeli vso tragiko tistega časa. Kako je bilo s tem? Glejte, takrat je pravzaprav začelo nekako nezaupanje med ljudmi. Nismo vedeli, kdo so tile, kot smo jim rekli, gošari, ime partizani je prišlo kasneje, ne? Ali hostari tudi. Pa vendar moram reči, v naši družini v začetku ni bilo kakšne antipatije do njih. Celo, kot vem, se je bilo obvezno sicer, da smo dajali, oddajali, kot so rekli, obvezno, tisti, kar je bilo obvezno, da smo oddajali za partizane, kaj se jim, pšenico, maslo, tudi kakšno kravo in tako naprej, ne. Ampak potem, ko so pa začeli, recimo, padati in so jih, je bilo dokazano, da so jih umorili partizani, se pa začel ta razkol v slovenskem narodu, ta razdor. Recimo, enega našega strica iz Bišč, Franca Kokalja, so domači partizani na postelji ubili. Hoteli, da gre z njim, on ni hotel iti in so ga doma ubili. Zakaj? Nihče ni vedel. Mogoče zato, ker je bila družina malo preveč, malo bolj premožna, ali pa zato, ker pač ni bil z njimi, ker ni hotel iti z njimi.
Potem recimo smo odkrili leta mal kasneje. Se spomnim, v Mengšu so nas neko nedeljo po maši imeli, smo samo enega starega upokojenega duhovnika, je cerkev obkolila nemška, bi rekel, vojska, vojaki. Vsakih par metrov je stal vojak, nemški vojak z puško in so nas vse, ko smo šli iz cerkve ven, so nas usmerjali na pokopališče. In kaj smo videli na pokopališču? En kup, prav ena grmada mrtvih trupel že v razpadanju. In pa so začeli ljudje nekateri, to je pa naš oče, ali to je naš brat in tako naprej. So bili domačini iz naših krajev. Vsi pravzaprav pošteni ljudje. In zakaj so partizani to storili? Nismo vedeli. A partizani so jih ubili? To so storili partizani. Neki revež, ki je iskal dračje v gozdu, jih je odkril v neki jami. Nemci so jih preselili na pokopališče, jih tam izpostavili, da so jih ljudje videli in seveda računali je to, da se bodo ljudje obrnili proti partizanom, ki delajo take stvari. To so bili pošteni ljudje, domačini, res vsi, sam v temni nobe nič narobe, je bil, če bil eden, ki je imel, ne vem, eno ribogojnico, drug je imel eno manjše podjetje ali kaj takega. In s tem se je začel ta slovenski razkol. Ne, ta razkol so povzročili ti partizanski zločini nad popolnoma nedolžnimi ljudmi. In tako se je tudi, recimo, naša družina, ki je bila predvsem oče, zelo sodeloval v začetku s partizani, se je naša družina nekako obrnila od Dalila, distancirala od te osvobodilne fronte, o kateri se je kar naprej govorilo. In seveda in smo veljali potem na breku na rodici, smo veljali, da oni pač nismo za nje. Drugi so bili pa večinoma, ljudi so se pa potuhnili v strahu. In se niso opredeljevali. Nekako naslednji dogodek, ki je vašo družino in vas osebno, usodno zaznamoval za vse življenje, je bil prav gotovo 8. maj 1945. Takrat ste odšli v neznano, kot ste napisali v knjigi, a ne? In da ste se potem še 70 let kasneje spraševali, kako ste mogli nekako sprejeti to usodno odločitev, da ste zapustili domačo zemljo, svoj dom, na katerega ste bili vi in vaša celotna družina tako močno navezani? Ne? Torej, to je bila seveda zelo težka odločitev, vendar, če bi vedeli, da se ne bomo več vrnili, verjetno ne bi šli nikamor. Dejansko so nam tudi nekateri partijski voditelji iz naših krajev rekli, nikamor ne hodite, nič se ne bo zgodilo, ni zakaj. Ampak mi smo šli, pač dva moja brata, sta bila pri domorancih nekaj mesecev zadnje, 6 mesecev, kaj takega, to, pa nič ni sta bila posebnega. Ne? Ampak smo se umaknili smo rekli za nekaj mesecev. Najprej se je govorilo, gremo gor za 3 mesece, mogoče 6 mesecev. Na Koroško, gremo na Koroško za 3 mesece, za 6 mesecev, jesen bomo doma. Ne. To je bilo trdno prepričanje. Če bi vedeli, da nas to vodi v svet in da se nikoli več ne bomo vrnili, nihče ne bi šel po moj. Ali zelo malo ljudi bi odšlo od doma v tistih časih. Kako pa ste potem v bistvu doživljali ta čas v teh avstrijskih taboriščih? Ne? V knjigi ste zapisali, da ste tam tudi ugotovili, da imate talent za jezike, hodili ste, organizirali se tudi šola tam in tako dalje. Kako ste doživljali ta, v bistvu, ta avstrijska taborišča?
Veste kaj, pravzaprav smo mi, moram reči, s pomočjo duhovnikov, ki so nas spremljali, smo zelo dobro izkoristili ta čas. Recimo v špitalu, v begunskem tamorskem špitalu, je bila gimnazija, jaz sem bil vpisan v gimnazijo, smo imeli do dva razreda, začeli smo tretjega, potem smo šli. Ne? In smo zelo dobro izkoristili. Tudi na vse zadnje, mi kot otroci nismo čutili težo begunstva, ki so ga seveda zelo boleče občutili naši starši. Ne? Ampak kaj sem, mi smo, veliko športa je bilo, študirali smo, bratenja je bilo veliko, organizacije so funkcionirale. Skratka, ni bilo nobene take morečne atmosfere. Živeli smo, skratka, srečno življenje. Vaše naslednje življenjsko obdobje je vezano na življenje pod Južnim križem. A ne? V vaši domovini, se pravi v Argentini, v vaši novi domovini, a ne? Se pravi v Argentini ste živeli nekako v letih od 1948 do leta 1956. In nekako v tistih letih je pri vas dozorela ta odločitev, da postanete duhovnik. No, veste kaj, mislim na duhovništvo je mene spremljala, odkar pomnim. Namreč v narodici so bili v naši bližini v groblah, to je graščina groble, ne, so bili lazaristi, ki so imeli misijonsko središče, zelo aktivni, tam je bilo veliko dejavnosti, telovadbe, kroški, pevski zbori, teater in tako naprej. Ne. No in se pravi, da smo živeli zelo povezani s tem, v tem krogu katoliških organizacij, mladinskih. In bili so mladi duhovniki zelo dinamični, veseli, sproščeni. In seveda zame so postali ideal. In jaz se spomnim, da sem enkrat rekel, ne vem komu, enemu sosedu sem rekel, če ne bom duhovnik, bom pa mežnar. Ne? Ampak nekaj pri cerkvi bom. No, ampak enemu sosedu, malo kasneje, sem bil pa že malo bolj ambiciozen in sem mu rekel, šubelnemu Janezu, sem rekel, Janez, zapomni si, jaz bom enkrat še škof. Torej ste bili že vedno zelo... Je šlo kar se malo stopnevalo. Ne? Tako, ja. Kot osebnost pa vas je nedvomno močno zaznamovalo tudi dejstvo, da ste več let, predvsem v času doktorskega študija, kot ste že prej omenili, preživeli v Franciji, v Parizu, v srčju francoske kulture. Na ta leta se mi zdi, da imate zelo lepe spomine. Joj, veste, Francija je, moram reči, na Francijo imam neprimerno lepše spomine kot na vse druge dežele, v katerih sem bival. Bodi si Avstrija, bodi si Argentina, bodi si Italija. Francija ima, veste, ena širina francoskega duha, ne? In ena globina dojemanja življenja. Pa tudi lepote življenja, to je pri Francozih zelo navzoče. Po drugi strani je francoski jezik nekaj absolutno čudovitega. Ne? In torej, jaz sem se v francoskem svetu, kulturnem svetu, duhovnem svetu, sem se počutil ja, neprimerno lepo, izredno lepo. Ne? In sem užival v francoski literaturi neprenehoma bral francoske avtorje, ne? In si osvojil tudi francoski jezik, da praktično sem leta in leta pisal in govoril samo francosko. No, zanimiva je vaša odločitev, ki ste jo prej že omenili, a ne? Da ste se po opravljenem doktoratu leta 1965 vrnili v Slovenijo, pri čemer je bilo vaše prvo službeno mesto, mislim, da prav tu pri svetem Jožefu v Celju. Ne? Ta odločitev je bila verjetno na vse
pogumna, ker potem v nadaljevanju pišete, da ste imeli tudi upravka, ko ste se vrnili v Slovenijo, tudi upravka z udbo. Ne? Kako da se je? Da ste imeli upravka tudi z udbo. Ja, seveda, udba. Jasno, da me je nadzorovala. Recimo, tukaj v Celju me je poklical na pogovor, seveda. To je bila, ne vem, kako so imenovali tale urad. In človek me je poklical na pogovor o mojem bivanju v Franciji. Ne, ni rekel, da je to kakšno zasliševanje ali kaj takega, ne. No, ampak in v tem, bi rekel, pogovoru se je ta gospod ali tovariš zelo zanimal predvsem za gospoda Čretnika Naceta, ki je bil naš dušni pastir v Parizu in je veljal za hudega nasprotnika komunizma. No, in je rekel, kaj vam je rekel gospod Čretnik, ko ste odhajali v Slovenijo? Se rekel, prvič vam bom rekel tole, da Čretniku ni bilo preveč všeč, da se jaz vrnem v Slovenijo. Pač pa mi je dal tale nasvet, in torej v latinščini, estote prudentes sicut serpentes et simplices sicut columbe. Bodite previdni kot kače in preprosti kot golobje. To, ta nasvet mi je dal gospod Čretnik. No, in ko sem ga jaz citiral v latinščini, sem pustil tovariša pravzaprav v negotovosti. V negotovosti, ni razumel. In je zardel, sem rekel, a oprostite, tovariš, a ne razumete latinsko? In sem mu potem povedal stvar po slovensko. Bo, veste kaj, iz tistih pogovorov ni bilo veliko. Pač pa je, so našli drugo pot, ki pa tudi ni dolgo trajala. Namreč, direktor Mohorjevi je bil neki Pavel Goldmajer, ki je bil nedvomno povezan z udbo, ne, s tajno policijo. In on me začel vabiti, da gremo tu pa tam, recimo na kakšno, na kakšen savinski želodec ali kakšnemu zanimivo človeku tukaj v tistih časih, tamle v Nazarju, je bil en slikar, ki je bil v tistih letih dokaj znan, neki Jaki, Jože Horvat Jaki, ne, ki je, ne vem, če je še zelo znan, takrat je bil kar dosti znan. No, in smo malo hodili tukaj po Štajerski, ne, po kakšni gostilni in seveda pogovarjali. Je pa vedno nekako izzivalno pogovore navajal na politiko. Kaj mislite vi? A mislite, da tista krvoločna zver domobranstva ali ne pripravlja spet kakšen napor, napad na Slovenijo, ne? In sem rekel, pa za Boga, se stekl, vse bom bili. Ampak to se je videlo, izzival je, ne? Namenoma je. Namenoma. Pa praktično od mene niso zvedeli nič, tudi nisem mogel kaj povedati. Jaz nisem bil v zvezdi z nobeno antikomunistično organizacijo v tujini, še manj nikjer. In to, kar sem govoril, to je bilo javno in potem so me pustili pri miru, pravzaprav dokler. Enkrat sem pa šel in to se mi zdi zanimivo. Enkrat sem šel leta, če se ne motim, 1973, sem šel na obisk k mami v Argentino. To je bil moj zadnji obisk pri mami in sem jaz nastopal v Argentini svobodno, samo celo eno predavanje sem imel in nekaterim emigrantskim krogom, recimo Rudu Jurčecu in še drugim, moje nastopi niso bili najbolj pogodu. In pač jaz sem svobodno, sem se
bi rekel, izražal, povedal sem to, kar mislim. Moje stališče nikakor ni bilo načelno proti, bi rekel, vladi, seveda tudi ne za, ampak govorili smo bolj o socializmu. Za socializem je pa na vse zadnje spremljiv, ne? Če učinkovit, ne pa v partiji. V partiji seveda sem bil popolnoma proti vedno. Ne? No in potem, ko se jaz vrnem iz Argentine, dobim poziv na Mačkovo, kjer je bila policija ljubljanska, tam blizu Škofije. No, in jaz sem vse v telefon, v roke, v telefon, telefoniram na versko komisijo in se oglasi Peter Kastelic, ki je bil tajnik verske komisije, in pravim, ja, kaj pa je tole? Kličete me na Ozno. Jaz na Ozno ne bom šel, ker na Ozni nimam kaj povedati. Jaz sem bil v Argentini, sem govoril svobodno in mislim, da sem s tem dokazal, da je v Jugoslaviji svoboda. Zdaj pa bodo zvedeli, da ste me klicali na Ozno, na pogovor, na zaslišanje, in boste ves dober vtis, ki se ga jaz dol pustil, o Jugoslaviji boste pokvarili. Žal mi je, da boste tako škodo utrpeli sami po svoji krivdi. Velik cinizma je bilo tukaj noter, ne. Ampak kaj pa so mogli proti temu govoriti? Nič, ne. Ja, pa se nismo tako hudo mislili. Na vse zadnje, drug dan sem dobil, preklicujemo poziv na pogovor, ki smo ga poslali, vendar si pridržujemo možnost, da vas kličemo kasneje. Nikoli več me niso klicali. Od takrat sem v mir z zudbo. Konc. Kaj pa, kako pa je bilo recimo z Grmičem? Ste imeli kakšne v bistvu debate ali kaj podobnega? Ne? Ker v bistvu Sloveniji je potem veljal, oziroma danes še velja za rdečega škofa. Ne? Ja, veste kaj, Grmič je bil, torej jaz, ko sem prišel iz Francije, seveda, Francija je veljala za zelo napredno, ne teološko zelo napredno, francoska cerkev je orala ledino, novi poskusi, novi metode in tako naprej. Dobro, in tudi tista leta po koncilu, moram reči, je malo, je bilo nekaj, kako bi rekel, nismo se takoj zavedali, kam pravzaprav vse to pelje. Ne? No, in seveda smo bili za to, da sprejmemo koncil, da uveljavimo koncilske smernice, ne pa, da bomo mi škodovali cerkvi in delali proti cerkvi. Dejansko pri Grmiču je bilo pa to. Ne? Veste, spoznali smo, da je praktično Grmič dejansko povezan s partijo in da dela proti cerkvi. Ne sodim njega, ampak njegovo zunanje delovanje je tako izpadlo. Ne? In tako smo se kar hitro, tako Truhlar, kot Perko, kot jaz, in Stres, in Križnik oddaljili od Grmiča. Ostal mu je še Rafko Vodeb, ki je tudi končno ga zapustil in na vse zadnje tudi njegov ožji prijatelj Jože Reichman, ki je tudi se odslovil od Grmiča, ki je dejansko ostal popolnoma sam in tam, če se ne motim, leta 4 ali 5 zelo osamljen umrl. Seveda ob tako obsežni knjigi ne moreva iti v vse podrobnosti vaše zanimive življenjske poti. Ampak na tem mestu vas bom pa vprašal, zastavil vprašanje, ki vam ga je že pred leti postavil pokojni pisatelj Alojz Rebula. Če ga citiram, ne? Po nekaj letih ljubljanske profesure in v Rimu v svetu za kulturo ste zasedli sedež ljubljanske nadškofije. Zasedli ste ga s temperamentom mladega svobodnega evropejca. V dobi po padcu komunizma, v času, ki bi se bolj kot tranzicija imenoval inercija.
saj je za formalno demokratično fasado ostala prejšnja režimska struktura od sodstva do šolstva. Takrat ste v enem od brezjanskih nagovorov, ki jim je prisluhnila vsa Slovenija. Ste se vprašali, ali hoče Slovenija ostati otoček ateizma v krščanski Evropi. Kakšne spomine imate na tisti čas? Konec citata. No, to je moje, bi rekel, škofovanje v Ljubljani. Je bil po svoje, lahko rečem, najbolj pomemben del mojega življenja, najbolj izpostavljen, najtežji, pa verjetno tudi najbolj junaški. Oprostite mi besedo, če zveni nekoliko premalo skromno. Namreč, veste, kaj je zavest, pastirska zavest enega škofa. Ti si odgovoren pred Bogom za narod, ki ti je zaupan. Ti si odgovoren za večno, za zveličanje ali, če si kriv, za pogubljenje toliko ljudi. Ti moraš gledati na to, da se po tvoji grivdi nihče ne bo pogubil, da nihče ne bo zapustil Boga zaradi tebe. Ti moraš storiti vse, pa naj te stane, kar hoče, da boš ti vse, čim več ljudi pripeljal k Bogu. In iz tega bi rekel, silno ostrega občutja osebne odgovornosti, škofovske odgovornosti, iz tega občutja sem jaz delal. In tudi marsikaj pretrpel zaradi tega. V knjigi pišete o številnih dogodkih in vaših ravnanjih, ki recimo niso obrodili sadov ali so vam pri ugledu v javnosti celo škodovali. Z Drnovškom ste recimo zelo dobro sodelovali. Pišete, da je med vama nekako vladala nekakšna simpatija. No, precej slabše pa ste imeli odnose, pravite, s Kučanom. Slednji vam recimo ni poplačal poklona, ki ste mu ga dali po njegovem nastopu na mednarodnem simpoziju o vlogi kristijanov v politiki. V knjigi ste takrat zapisali, župniki so mi ga zamerili, ljudje so bili razočarani, zakaj sem to storil. Računal sem, da mi bo Kučan ta poklon poplačal za vzemanjem, za ratifikacijo, a sem se uštel. Nič ni storil. Konec citata. No, prav zato je šlo, gledajte, takrat smo končali tako imenovano slovensko sinodo ali slovenski provincialni koncil, plenarni koncil. In šlo je za to, da bo tudi, bi rekel, država priznala tisto, kar mi v tem našem programu pričakujemo od države. Da bo tudi slovenska oblast državna, bi rekel, šla cerkvi naproti. In jaz sem računal, da bo predsednik Kučan svojo besedo zastavil v smislu sporazuma med cerkvijo in državo, ki je potem nastal, iz tega je nastal tudi vatikanski sporazum, da bo podprl to našo, bi rekel, naša prizadevanje za odnose s Svetim sedežem in sem preveč računal, pravzaprav, ne. Kučan ni odgovoril na moja pričakovanja. Nasprotno, mojo izjavo so izkoristili, kot da ja, da je pa nadškof, je pa pravzaprav skupaj z Kučanom vodi isto politiko. Nekateri župniki so bili zelo kritični do mene. Jaz sem imel dober namen, da bi se odnosi med cerkvijo in državo uredili kolikor mogoče dobro s pomočjo predsednika Kučana. On dejansko v to sodelovanje ni šel in me je razočaral.
Leta 2004 ste bili imenovani za perfekta kongregacije za ustanove posvečenega življenja in družbe apostolskega življenja. Dve leti kasneje vas je, kot ste že prej omenili, papež Benedikt imenoval za kardinala. Se pravi, da ste nekako od vseh Slovencev prišli najvišje v vatikanski hierarhiji, se pravi v rimsko-katoliški cerkvi. Nedvomno je bila to v bistvu za vas velika odgovornost. To, voditi to kongregacijo je bila zelo pomembna naloga. Ja, veste kaj, torej, tale dikasteri, kongregacija za posvečeno življenje, da malo skraj samo naslov, je ena najbolj za veliko kompleksnih, zapletenih. To je več ali manj 1,200,000 ljudi. Vsak ima svoja veliko življenjska pravila, svoj način življenja, svojo področje delovanja, tudi svoj izvor v tej ali oni deželi, tudi v tej ali oni zgodovinski dobi, kar dela ogromno veliko razliko med različnimi redovnimi skupnostmi. In vse tole obvladovati in jih, bi rekel, usmerjati, da bodo pravilno upravljali svojo, bi rekel, poslanstvo v današnjem času, ki je polno izzivov in polne varnosti, ne, vse to je predstavljalo izredno zahtevno nalogo naše kongregacije, začenši seveda nalogo prefekta, ki dejansko mora usmerjati delo tega papeškega urada. In tukaj je, po eni strani so bile tradicionalne redovne skupnosti, kot so frančiškani, jezuiti, lazaristi, salezijanci in tako naprej, in polno novih redovnih skupnosti, ki se pojavljajo pravzaprav iz dneva v dan, ne, in jih je polno danes po svetu. Ne. Jaz se spomnim, koliko smo imeli novih redovnih skupnosti, ki je bilo treba pregledati. Ali je to zdravo, ali je samo trenutno navdušenje nekih dobronamernih ljudi, ki pa pravzaprav nimajo tistega, bi rekel, talenta ali pa tiste karizme, iz katere bi lahko nekaj potem pozitivnega nastalo za cerkev. Ne? To se pravi, to delo prefekta je bilo izredno, izredno zahtevno. Vi ste personalno sodelovali z več papeži oziroma svetimi očeti. Nam morda lahko zaupate, kateri vam je bil najbolj pri srcu oziroma se vam zdi, da je najbolje upravljal svoje poslanstvo, če lahko pač to poveste. Težko odgovorim. Pravzaprav dilema je med dvema. Janez Pavel II. In Benedikt. Pa vendarle s Benediktom smo bili najbliže. Najbliže smo bili s Benediktom, tudi po mišljenju, po načinu gledanja na svet, po njegovi briljantni inteligenci, po njegovem umetniškem čutu. On je odličen pianist, veste, bil, ne, odličen pianist. Umetniško gledanje, poetično gledanje na svet, ne, kolosalna kultura, ki jo ima Benedikt, papež Benedikt, vse to bi rekel, da na prvo mesto postavljam papeža Benedikta, ki sem ga zadnjič srečal popoldne na velikonočni dan v vatikanskih vrtovih. Zdaj je zelo, zelo opešal, je na vozičku, pa še vedno popolnoma sveža glava. In se spomnim, da sem mu v španščini navajal neko poezijo svetega Janeza od križa. In ko sem ga potem še enkrat spet videl, sem je za tisti citat od Janeza od križa enkrat zahvalil, pravi: "To je pa nekaj, kaj lepšega sem slišal v svojem življenju."
Še vprašanje za konec. Kako gledate na položaj cerkve na slovenskem danes? A ne? Meni osebno se nekako zdi, da se je tako kot številne cerkve po svetu znašla nekako v popolni defenzivi, a ne? Tudi v luči teh zadnjih državnozborskih volitev, da je premalo nekako samozavestna, da jo mediji z namernim potenciranjem nekaterih povsem nepotrebnih škandalov, da so jo nekako uspeli izriniti javnomnenjsko v kot. Ne? Govorite o cerkvi. O cerkvi, tako nasplošno, ker v bistvu pač mediji, dominantni mediji poskušajo pač potencirati določene afere v cerkvi, zato da se pač cerkev ne bi vmešavala oziroma govorila o javnem življenju, da ne bi dajala stališč o politiki in podobno. Ne? Kaj bi po vašem bilo potrebno storiti, da bi bila cerkev spet bolj aktivna, da bi lahko prispevala tudi slovenska rimokatoliška cerkev k razvoju Slovenije, k blagostanju slovenskega naroda? Ja, veste kaj, to je, glejte, dejansko govorimo tukaj o cerkvi, ampak cerkev, kdo je cerkev? Cerkev niso samo papež, škofje, duhovniki, redovniki, redovnice. Cerkev je Božje ljudstvo. Temeljna populacija cerkve je slovenski kristjan, slovenski katoličan. In ti imajo svojo nalogo. Slovenski katoličani imajo svojo nalogo, da vplivajo na razvoj slovenske družbe, da v to družbo vnašajo ali utrjujejo določene vrednote, ki so vrednote naše istovetnosti, evropske istovetnosti. In to je naloga slovenskih kristjanov, da te vrednote najprej živijo, da za nje pričujejo in da jih uveljavljajo v slovenski družbi. In jaz bi rekel, v neki meri čisto gotovo, da to tudi delamo. Delate. Jaz sem tudi na vse zadnje, kot slovenski državljan, imamo vso pravico povedati, kar mislim o slovenski politiki, o teh ali onih posegih, ki jih delajo v naši politiki. Imam svoje mišljenje in imam vso pravico, da svoje mišljenje izražim. Samo še to bi vas vprašal, kako komentirate to, da imamo po zadnjih državnozborskih volitvah spet levo-sredinsko vlado, pravzaprav socialistično vlado, prej smo imeli pa desno-sredinsko vlado. Veste, ej, težko sodim. Je pa nedvomno, bi rekel, to, kar se je zgodilo na zadnjih volitvah, veliko presenečenje za vse. Tudi jaz sem v Rimu in nisem tako neposredno v stiku s slovensko politično realnostjo. Ampak vem, da je tudi za moje prijatelje iz Ljubljane in Maribora, recimo, da je bilo to eno veliko presenečenje, kaj bo iz tega nastalo. Imamo že več primerov v naši 30-letni zgodovini, ko take vlade, ki so bile videti v začetku silno uspešne in svetoče, da so hitro bi rekel, nekako ovele, razpadle in da so se zgodili pač dosti nepričakovani obrati. Hvala. Upajmo, da bo tudi tokrat tako. Našemu današnjemu gostu, kardinalu dr. Francu Rodetu, se prav lepo zahvaljujem za sodelovanje v oddaji Beremo na televiziji Nova 24 TV. Glejte nas še naprej in berite dobre knjige. Srečno!